Bojan je zagnan 11-letni rolkar oziroma skater. Njegov vzornik in zadnje čase tudi učitelj pa je naš skaterski mag Marko Žumer Fogi, ki mladim nadebudnežem razkriva trike in čare te mestne zasvojenosti, ki te vleče na zrak tudi takrat, kadar je zunaj hladno in megleno. Bojan, da mi povej, kdaj in zakaj si začel skejtati. To je bilo tako prvo, smo se preselili v Celovške dvore in smo redno igrali basket, košarko in pol je prišel še en sošolec, ko je imel skejt in pol nas je začel bolj zanimati in smo nekako redno začeli skejtati. Pri skejtanju so najbolj osnovni triki oli, šavit pa one-eighty, ponavadi greš na olijo, pol šavita, pol pa one-eighty, oli pa je najlažje greti, ker najdino samo slajdaš, pa v bistvu popneš, pa slajdaš in pol da. Kaj bo tvoj naslednji trik, kaj ga boš odpelil? Ne vem, ta verja. Ti bom pomagal, ne? To mava, letos ga mava. Da naš misle, da se počas učiš, jaz sem ga delal dve leti. Vse ti je rata, če se potrudeš. Ne bom te sploh vprašal, če že kdaj padem, pa kad padeš vsak dan? Skoraj vsak dan. Že kje zlomil? Ne pa, ampak sem jo pa povit kolen. Kaj pa tep, kaj ti je na skejtanju najbolj cool? Vse mi je nekako najbolj všeč. Diki in vse je živo. A ti je skejt en tak pobeg iz tega vsakodnevnega življenja, ko so non-stop, sploh v tvojih letih, telefoni, tablice, računalniki, kauč, televizija? Ja, valjda, do enih tam nekaj takrat, ko gremo obrnane pa te stvari, ja, gremo na skejt, sam pa, ko pa prijem domov, ne vem, pojem kaj in se umijem in pogledam kakšno stvar, pol pa takrat igram, drugače pa čez dan pa ne. Čez dan si v zuni in loviš vitamin D. Iščeš sonce in telovadiš. Skejte ne telovadba, ne? Ja. Je težko skejtati. Tako, kaj Bojan povedal, ne, za Olija je nucal nekaj časa, da ga je osvojil, ne, in to pomeni, od Olija absolutno lezeš pol dalje, do triko, kot so šovit, 180, potem so kickflipi in kombinacije, ki se deska suka tako ali pa tako in pol vse izanačiš in neomejeno je tega, ne. Mislim, jaz sam s svojimi 25 leti aktivnega skejtanja vem, da nisem osvojil še vsega in da na svetu ne obstaja človek, ki je osvojil vse. Na svetu je bojda 15 milijonov skejterjev že. To je pokazala statistika dve leti nazaj. To pomeni letos, ki se bližamo olimpijadi in prvemu nastopu skejta na olimpijadi, jih je še več. Pri Fogiju smo delali ene 3 mesece polje, pa prišla jesen, pa dež pa ni šlo več naprej, pa smo prekinali. Kako bo skejtanjem v Ljubljani? Možno hodil ali pa v urbano rupa, kaj te stvari. Če bo pa malo hladno pa sonce, stisneš zobe pa gasa, ne? Ne, vzameš kakšen, ne vem, hlače, vzameš kakšen debele štumfe, pa samo bolj oblečeš. Ja, seveda, megla je problem. In jesen in po zimi je toliko enih negativnih faktorov za skejtanje, ampak le, sej če stisneš malo zobe se da, ne. Ampak je pa sonček, ne. Tako, kaj Bojan povedal, dvoje hlače, dve bundi, 15 majc, pa gas. Sam ne biti doma, v zuni, akcija, to je to, na vse možne načine.